Letošnje leto je za slovensko policijo posebno. Obeležujemo 30. obletnico svojega delovanja v samostojni Sloveniji kot moderna evropska policija. Temu so botrovali dogodki v slovenski zgodovini. Eden od takih je bil preprečitev mitinga Resnice v Ljubljani. Slovenski miličniki in miličnice so še pred dokončno eskalacijo političnih napetosti z različnimi predhodnimi aktivnostmi premišljeno zavarovali porajajoče se demokratične procese. Leta 1991 je za Republiko Slovenijo namreč pomenilo konec dalj časa trajajočega življenja v skupni državi Jugoslaviji. Zgodil se je prelom za zgodovino neke države in posledično je nastala samostojna Slovenija. Za zagotovitev mirnejših časov je bilo potrebno poseči po orožju. V organih za notranje zadeve smo bili med prvimi, ki smo se zoperstavili agresiji Jugoslovanske ljudske armade. V spomin na dogodek leta 1991, ko so se takratni miličniki in teritorijalci z Jugoslovansko ljudsko armado spopadli na mejnem prehodu Holmec, smo slovenski policisti 27. junij izbrali za svoj praznik, za dan policije. Danes živimo v miru, smo pa deležni drugačnih izzivov. V mislih imam trud vseh podsistemov družbe za zajezitev javnozdravstvene grožnje smrtonosnega virusa COVID-19. Policija je pri tem dobila dodatne zadolžitve. Pandemska izčrpanost je pričakovano med ljudmi povzročila večjo stopnjo kritičnosti do oblasti, tudi policije. Kljub težkim izzivom so rezultati na vseh pomembnih segmentih policijskega dela boljši kot v preteklosti. Po globalnem mirovnem indeksu se Slovenija na seznamu 163 držav sveta uvršča na peto mesto najbolj mirnih držav sveta. Poleg tega, preliminarni izsledki raziskave organizacijske klime v policiji kažejo na najboljši rezultat leta 2013, ko se je s temi merjenji začelo. Na to je nedvomno vplivala tudi preudarnost policijskih vodij pri organiziranju delovnih procesov, za kar mi gre priznanje. Da se danes lahko pohvalimo s temi uspehi, si zaslužite, drage sodelavke in sodelavci, pohvalo. Zavedajte se, da varnost ni stanje per se samo po sebi, ampak da za tem stoji trdno delo in trud. To zmoremo, ker delo razumemo kot poslanstvo pomagati ljudem. Ljudje vedo, da se v stiski vedno lahko obrnejo na nas. Policija je in bo ostala del skupnosti. K temu pa bo dodatno botroval tudi pred kratkim spremenjen koncept dela, ki bo policijo še bolj približal ljudem. Pred nami pa so že novi izzivi. Zagotavljanje varnosti v okoliščinah predsedovanja svetu Evropske unije. Naša ravnanja bodo nedvomno pod lupo evropske javnosti. Sprejmimo to kot priložnost, da bo Slovenija v prihodnje kot ena od najbolj varnih držav v svetu tudi bolj prepoznavna kot pravna država. Če hočemo to doseči, pa moramo v policijskih postopkih ravnati ne samo nepristrano, ampak tudi že na videz nepristrano. Pred zakonom smo vsi enaki. Pri varovanju javnih shodov moramo pod enakimi pogoji varovati pravice ljudi in skupin do svobodnega izražanja mnenj. Ob našem prazniku in 30. obletnici delovanja sodobne slovenske policije iskreno čestitam vsem zaposlenim v policiji. Hvala.